Slanina, paradajz, češnjo kar... češnjo paradižnik, mami. Ne, samo tamle. Danes bomo naredili eno amatričana. Tu bi se manj ena priljubljenih omak. Rabimo pa slanico. A pa ne slanico, so špehek. En domač špehek, tako da ne režemo. Jaz ga dam malo več, ki imam rad malo več mesa. Takole. Olivno olje. Prižgemo ogen. Ker če ne bo nič. Damo kar na olje. Potem češnjo paradižnik. Sicer ga bomo tole bolj malo, ga je mami premalo zvrta prinesla. Uporabljite čim bolj ekološke sestavine, ki so bolj zdrave, polne okusa, vitaminov, mineralov imajo več. Tako da... Potem bomo dodali salatke, ki bomo tole prepražali. Tudi to se nataka na hiter. V hladilniku imaš sigurno, kaj je špehka, paradajza, paradižnikove mezge, parmezana, testenine. Naročiš prek spleta, jih dobiš domov in pol narediš južno na hitrca. Takole. Potem ja, rabimo še čili. Jaz dam še tlele noter malo čilija. Tukaj Jamie Oliver, on tudi posod da čili. Ba je, da pekoča hrana je dobra za tiste, ko imajo želočne težave. Ni pa dobro, če imaš pa baje hemeroide, ne? Baje. Tako da. Čili. Tele semena so najbolj tekoča. Evo, testenine bodo zelo kuhane. Probaj. Dobar. Tako, damo pelatke. Naša mami naredi domače. Polet paradajz takole zmelemo. In ga potem shraniš in imaš pol... Za celo zimo imaš takole pelatke. Domače, ekološke. Bomba. Tako. Mogoče lahko tukaj damo še mrčkem škrobne vode. To škrobno vodo zmer uporabljajte. Nikoli iz pipe. Evo, in zdaj lahko vržemo testenine noter. Včasih še kaj pozabil. Izbral sem školjke, ker školjke lepo paradižnikova omaka lepo pride noter v školjke, noter v testenino. Zdaj, če recimo testenine niso še dosti kuhane, ne? Jih lahko v bistvu tle kuhate, ne? Pa date recimo tudi škrobno vodo, ne? In jih še tle malo pokuhate, ne? Tako da, če tam niste dosti kuhali, v bistvu še zmer obstaja šansa, da je še mačke pokuhate. V bistvu bo fertik, pripravljamo krožnik. Dajmo recimo modrega danes, evo, modrega.
malo moramo še pokuhati, mogoče malo preveč dal škrobne vode. Ok, zdaj si tole pokuhal. Ni več tako vode, se malo voda skorela. Damo malo parmezančka na konc, zmer na konc dati malo parmezančka. Tak. Ja, malo premešamo. V bistvu je skoraj fertik. In testenine so končane. Lep zgleda, če najmo manj, za nasliko. Tako, zdaj pa fajn je še, če daš parmezan, ja, to sem rekel, ja. Pa dajte še uporabljati zeleno. Jaz recimo pa na konc dam še malo zelena. Tako bi se to je ful velik vir vitamina C. Tako da sploh v teh časih, ne. V bistvu narava je tudi poskrbela za nas. V bistvu tle, ko smo malo višji, ko limone ne rastejo, tako da v bistvu malo pa zeleno, pa petršiljno. In to je ful velik vitamina C. Tako da jaz, pol dam tako na malo še na testenince. Še malo vitamina C. No, še to je to. Fertik. Znači, Jamie Oliver tudi proba, ne. Malo prehodil sem naredil. Dobro. Je to.